Po dveh zaporednih zmagah so prvaki utrpeli nenadejan poraz v Kopru. Neobičajna tekma se je razpletla s srečnim koncem za domačine, ki so se tako odlepili od dna lestvice. Za tokratno gostovanje, ki so ga nogometaši prvič odigrali v novih, gostujočih belih dresih, je Ante Šimundža prvič od prve minute v napad postavil Bajdeta. Kapetan Tavares je po poškodbi začel sklopi. In sledil je odličen prvi polčas, ki ga je po kotu Vilerja z glavo napovedal Mendy. Tudi drugi nevaren poskus po prekinitvi. Ibrahim je podal na glavo Džilju, Simčič pa odlično reagiral. V 16. minuti so bili prvaki najbližje vodstvu. Sjajno je preigraval Mendy, ki je domače branilce popeljal na vrtiljak. Toda njegovo podajo je Brahimi usmeril z golu Frečko. Prvico se domačini oglasili sredi polčasa, ko je z razdalje poskusil Črnigoj. Tik pred koncem polčasa pa je Halilović zgrešil z glavo. Tako je po odmoru v vodstvo. Akcijo sta zasnovala Kapha in Bajde, ki je podaljšal do Vršiča, ta pa je močno udaril v levi spodnji kot neobranljivo, za vodstvo 1-0. Toda prednost je obveljala le 2 minuti. Pučko je podal z desne, Štromajer pa si je spretno preigral prostor za strel in matiral Handanovića za hitro, prehitro izenačenje. Z temi izkušnjami, ki jih imamo, je težko verjeti, da se lahko to zgodi. Enostavno zavedamo se, da je po zadetku, ki se ga dosežeš, 3-4 minute so najbolj kritični za obe ekipi. Mi imamo te izkušnje, vemo kako in kaj, ampak smo odreagirali, tako da ne bi imeli nič tek v nogah. Enostavno zelo težko spremem ta poraz, tako jaz kot ekipa, iz preprostega razloga, ker ko gledamo vse skupaj, bi si zaslužili dosti kaj več. Naslednji poskus za vodstvo je bil delo Ibrahimija, toda njegov strel je zletel čez gol. Sledil je nov strel Vršiča. Simčič je bil na preizkušnji tudi ob poskusu Boharja z desne. Na drugi strani pa odločilen trenutek 5 minut pred koncem. Spet je bil v glavni vlogi Štromajer, ki je nastavil priložnost Galešiću, ta pa je zabil za zmago Kopra. Poskus Tavaresa na drugi strani s prostega strela je Simčič zaustavil. Nezadovoljstvo po tekmi je bilo veliko. Treba se bo še pogovoriti, no. Ni bilo to zadost in se pogledati. Vsekakor pa ni nobena pač tragedija, zdaj izgubili smo, ampak treba se bo neke stvari malo zamenjati. Sedaj sledita 2 domači preizkušnji, prva bo v sredo, ko bo ob 19.15 v Ljudskem vrtu gost Celje.